Lepo pozdravljeni v oddaji Pogled. V tokratni oddaji bomo govorili o vikingih. Verjamem, da jih skoraj da vsi poznate, če ne drugače, preko risank. Naš gost je Goran Ajtič, tudi naš sodelavec. Kar nekaj teh oddaj smo že posneli s tabo o zgodovini. Namreč si ljubiteljski zgodovinar, to lahko rečemo, kaj ne? Ja, to mislim, da smo zdaj že ugotovili, tako gledalci kot tudi vi tule v studiju osebje. Te po oddajah kar precej kličejo, ne, iz raznih koncev Slovenije. Tudi potem, ko to oddajo predvajajo na Gorenjskem, si kar zanimiv za njih, kaj ne? Tudi to se je že zgodilo, res je, ja. Ne morem zanikati. Goran, nekako si sam izbral tokrat temo stari nordici, vikingi. Gre to za dva pojma? En pojem? Ja, zanimivo, pač naziv praktično gre za en sam pojem, ampak s to razliko, da nordici, kot ime lahko uporabljamo tudi še danes, pač to označuje skandinavske narode, predvsem Dance, Švede, Norvežane in Islandčane. Stari nordici, zakaj pač ta pridevnik stari, to pa pač označuje vedno vikinge, to pa govorimo nekako o obdobju od 8. do 11. oziroma do začetka 12. stoletja, ko je bila ta vikinška kultura in ta njihova moč osvajanja na vrhuncu. Zdaj, če pač nekako strnemo, vikinško obdobje se da kar po letnicah datirati, od kdaj do kdaj je obdobje starih nordicev. Začelo se je že nekako konec 8. stoletja, leta 793, končalo pa v 11. stoletju. Uradna letnica nekako je leto 1066, ko William Osvajalec pač osvoji Anglijo. Tega se bova še dotaknila, ampak pred tem obdobjem pa verjetno še kaj obstaja. Res je, ja. Zanimivo, da leta 793, ko je pač prvi vikinški upad v tako imenovano civilizirano zahodno krščansko Evropo, takrat pač vikingi oplenijo samostan v okolici Lindisfarna, na današnjem pač škotskem oziroma Angliji, britansko otočje. In takrat prvič srednjeveški menihi pišejo o grozljivih, visokih, pokončnih, bradatih možeh, tako imenovanih barbarih iz severa. Barbarih, ker so pač pogani in ker nasilno napadajo to zahodno družbo. Ampak že pred tem letom vikingi, tako kot si omenil, vikingi so imeli do 8. stoletja že kar pestro in burno zgodovino, kar se tiče Skandinavije. Nekako tudi danes, ko govorimo predvsem o Danski ali o Švedski, ti dve državi, gre za enih najstarejših držav v Evropi, ker tako ena kot druga nekako obstajata že od leta 250, to je sredina 3. stoletja našega štetja, ko je pač v Evropi vladal še rimski imperij, se lahko te enote nekako že določil v Skandinaviji. Norveška sicer nastane malce kasneje, v 6. stoletju. So pa to družbe, pač te tri nacije, ki so jih ravno kar omenila, ki takrat pred vikingi in tudi za časa vikingov še niso čisto konkretno organizirane v državno tvorbo, tako kot je to v Evropi anglosaške kraljevine, Anglija ravno tako še ni, ampak vsaka anglosaška kraljevina, naj to Wessex, Essex, Kent, Mercia, vsaka je že kot državna tvorba, ima uradno kralja in zakone, ravno tako frankovski imperij, ki je kasneje razpadel na Nemčijo in na Francijo, je ravno tako organizirana država, recimo pri Dancih, Švedih, Norvežanih, predvsem v obdobju pred vikingi, pa to ne moremo govoriti, gre bolj samo za državo na papirju in tudi v bistvu vikingi nekako reče se samo kralj Dancev, kralj Švedov ali kralj Norvežanov, ne moramo pa o kralju države govoriti, ker so nekako organizirani še napol v plemena oziroma v skupnosti, potem kralj ima pod seboj še nešteto drugih vikinških glavarjev in skupnosti in včasih so vojni tudi en proti drugemu, sosednja vas proti sosednji vasi, včasih država proti državi. Da se usmerijo pa v Evropo je pa šele v 8. stoletju, ko Evropa spozna tako imenovane vikinge. Nič nisi, ko si omenjal skandinavske države, govoril o Finski, ne? Nekako ne sodijo med vikinge. Res je. Čeprav gredo Finci uradno tudi, pač spadajo med skandinavske narode, ampak niso pa to nordijski narodi. Lahko govorimo o skandinavcih, ne pa o nordicih.
ker Finci za razliko od svojih sosedov na zahodu, Švedov ali Norvežanov, pač niso tega starogermanskega oziroma nordijskega porekla, ampak gre za Ugro-Fince. Sorodni so današnjim Estoncem in Mađarom. Po jeziku tudi. Tudi jezik, kultura popolnoma drugače. In pač od tega obdobja vikingo oni se ne udeležujejo. Kaj beseda viking pomeni? No, to je v bistvu nekaj časa, so se zgodovinari in arheologi ukvarjali s tem, ker dolgo časa ta pomen ni bil tako jasen. Skovali naj bi ga anglosasi ali pa stara frankovska. Viking naj bi pomenil morski ropar ali morski razbojnik, torej tisti, ki je nasilen in ki napada iz morja. Kar naenkrat se pojavijo te grozljive zmajske ladje, ki napadajo mesta in samostane. In viking v tem primeru gre za morskega roparja. Kdaj so se pa začeli pohodi vikingov po drugih deželah? No, to v bistvu, kar sva že prej omenila, v bistvu koncem 8. stoletja. Ravno to veličastno gibanje, ki je te narode pač poslalo nekako v svet, en od razlogov je mogoče tudi ta, ko je bila takrat sama Skandinavija že malce prenaseljena. Zelo veliko je teh vikinških glavarjev in vojska. Tudi sosedsko so se kar težko prenašali in bili včasih v vojni. Predvsem so iskali tudi druga naravna bogatstva, tudi kakšno zlato, ki ga v Skandinaviji ni bilo ravno veliko. No, to je nekaj teh razlogov, lahko pa dodamo še to, pač ni te politične tvorbe, tako kot v Zahodni Evropi in je nekako vse bolj tako razgibano in nekako divje, nekako ni umirjeno. In ravno zato so vikingi tako radi napadali predvsem samostane, da so pobrali to zlato in recimo pač menihe so odpeljali v suženstvo. In napadli so tudi recimo veliko zahodnih mest. Ena prvih tarč je bil tudi Pariz kot samo mesto. Zanimivo je, ne, da se potem kasneje niso vedno vračali nazaj v svojo domovino, ampak so se asimilirali počasi. Res je. Stalno so se naselili. Čeprav so bili po eni strani zelo kruti bojevniki, se jih je pač Evropa blazno bala. Po drugi strani so pa pač pri teh podjarmljenih narodih zelo hitro našli skupni jezik. Potem, ko so se kot bojevniki naselili, so postali tudi kmetovalci. En takšen primer, recimo, je Normandija. Kdo so sploh Normani, da še to omeniva? Če govorimo že o Dancih, Norvežanih in Švedih, pri vikingih obvezno ne moremo spregledati niti Normanov. Normani so nekako skupek vseh treh nacij, predvsem pa Norvežanov in Dancev, ki plujejo po morju in nekako šele v začetku 10. stoletja, ko oplenijo obale severne Francije, je francoski kralj zelo prestrašen, boji se, da ne bodo začeli prodirati na jug, v notranjost države. Zato pač z njihovim voditeljem Rolonom, Rolon je bil pač voditelj teh Normanov, francoski kralj sklene pogodbo in da celotno severno Francijo nek obaljni pas, ki dobi po njih ime Normandija. Še danes je to ena zelo znamenitih francoskih pokrajin. Normani se tam stalno naselijo, pokrajini dajo ime, kot sva ravno kar omenila, in se seveda asimilirajo. Nič več ne govorijo starega nordijskega jezika ali dialekto, ampak počasi postajajo tako kot na jugu njihovi sosedje Francozi. Se pravi, pač ta Rolon upelje francoski jezik med svoje pač ljudstvo. Tudi nekako evropski srednjeveški feudalni sistem prodira v Normandijo, tudi krščanstvo bo počasi zamenja ta njihova poganska božanstva. In Normani so v roku nekaj desetletij, mogoče stotih let, popolnoma krščanski Francozi, pač da so vikingi spominjajo samo še njihove korenine, njihovi predniki. Zanimivo, ne, da niso prodirali samo nekako do Francije, ampak tudi mnogo dlje, tudi Španija, Portugalska. Res je. Predvsem te odprave, največji osvajalci oziroma odprave, ki so šle proti zahodu, so predvsem danski in norveški vikingi, pa tudi Normani, ki so jih ravno kar omenjala. Prišli so recimo tudi do Gibraltarja, večkrat so oplenili jug Španije, ki je bila takrat pač, tam so vladali arabski saraceni, ni šlo za krščanske Špance, ki jih poznamo dan danes. Potem predvsem Normani so pluli še globoko v Sredozemsko morje in tako kot so na severu naredili državo Normandijo, tako na jugu stvarijo državo Sicilijo. Normani so okronajo tudi za sicilske kralje, kjer recimo spodrinajo arabske voditelje, ki so prevladali otoku. Pridejo tudi do Bizanca, Bizantinski imperij, kjer so razvili zanimivo trgovino.
No, ampak kar se tiče pa teh najbolj krutih obdobij, so pa recimo danski vikingi, ki pa predvsem oni si zberejo pa za tarčo Anglijo oziroma anglosaške dežele, kjer se recimo proti njim se bojuje kralj Alfred Veliki, zelo znan zgodni anglosaški kralj, ali pa norveški vikingi, ki udarijo pa po Irski, to pa je tudi poglavje zase zelo krvava zgodovina. Nekaj o tem poglavju. O Dublinu. Ja, če je norveška vojska na obalah Škotske poražena, na Irskem ni tako. Na Irskem so norveški vikingi pa tako uspešni, govorimo o 9. 10. stoletju. Tam je pa tako uspešna, da tako kot so Normani kolonizirali sever Francije, tako Norvežani za nekaj čas kolonizirajo vzhodni del Irske, ustanovijo svojo državo, imenovano Dublin, kar je dan danes glavno mesto Irske. Uh-huh. In v stari norveščini, ki je še izpeljanka iz stare kelščine, ker so pač na Irskem, Dyflin naj bi pomenil nekako črni bazen ali črno jezero. Originalno irsko ime za Dublin je popolnoma drugače, Baile Ata Cliath. Od norveških osvajalcev naprej je pa Dublin. In ti dublinski kralji so v bistvu norveški vikingi, njihove sosedje so pa staroselci, keltski Irci. In tudi Irska je takrat na stotine kraljestev in plemen razdeljena, v vojni je sama s sabo. Norveški osvajalci tako nimajo težkega dela. Edini kralj, ki se jim pa začetku 11. stoletja opre, je pa irski kralj Brian Munsterski, pač ker vlada Munsteru, to je južna Irska. On je pa tisti, ki prvi zbere to veliko vojsko, se okrona za kralja cele Irske in izzove tudi dublinskega kralja na odločilni spopad. In ta bitka se odvija leta 1014 na obali vzhodne Irske, tako imenovana bitka pri Clontarfu. Potem mimo grede, kakšen film že bil? Ne, nekako to ni tako izrazita tema, je nekaj literatura o tem, neki ameriški pisatelj irskega porekla, naprimer, je napisal knjigo o temu Brianu Munsterskemu, ki je še danes kot največji irski kralj. Nekako tudi dokumentarec sem gledal o tem, da bi bil pa igrani film, pa nekako ne. Nisem zasledil, mogoče sem kaj spregledal. Je pa to zelo pomembna bitka. Krvava bitka? Zelo krvava. Na vsaki strani se bojujo od 6 do 7 tisoč mož. Pač irski kralj Brian Munsterski zbere svoje munsterske vojake. Dublinski kralj, pač norveški, pokliče na pomoč tudi svojega zaveznika, Broderja Menskega. To je tudi norveški viking, ki vlada otoku Meno med današnjo Anglijo in Irsko. In glede na to, da Irci zmagajo, Brian časti slavo, je to nekako za Irce Pirova zmaga, ker po bitki, čeprav dublinski kralj poražen, ta Brodar Menski po bitki poišče Briana, ki v šotoru moli, se zahvali za zmago nad vikinskimi barbari in Broder ga zahrbtno obglavi, pobije tudi njegovo spremstvo, tega velikega kralja. In ko kraljevi brat Volk Prepirljivi, to je bil pač brat Briana Munsterskega, ujame tega Broderja Menskega, je tako jezen zaradi umora kralja, da možje tega Volka Prepirljivega Broderja Menskega na drevo privežejo z njegovim lastnim črevesjem. Takšna je kazen za morilca največjega irskega kralja. Uh-huh. Tako umre tudi največji irski kralj in tudi eden največjih vikingov, Brodar Menski, obadva zelo krvave smrti. So se potem vikingi omaknili? Ne, dublinski kralji v bistvu trajajo do konca 12. stoletja, do leta 1171, ko je pa recimo normanski oziroma anglosaški vdor na Irsko, ki si pa celo Irsko pokori za stoletja dolgo. Uh-huh. To je potem kasneje že irsko-angleški spor, ki nima več veze z vikingi, ampak traja pa to še do 12. stoletja. Zanimivo je še pri Brianu, če omeniva, to je prvi irski kralj v vsej irski zgodovini, pod katerim je bila prvič, edinkrat in zadnjič svobodna vsa Irska. Nikoli prej in nikoli kasneje. In še vedno. Še vedno je severni del danes pod britanskim jarmom. Mm-hmm. Zanimivo. Verjetno morava kakšno besedo reči tudi o teh norveških raziskovalcev. Ja, to je pa tudi, čeprav so na Irskem... Ker je povezano tudi s Kolumbom, naprimer, ne? Recimo, kakor so na nek način počeli gradobije na Irskem in nad lokalnim prebivalstvom, po drugi strani so bili norveški vikingi zelo sposobni in neustrašni možje. Recimo, eden od njihovih znamenitih raziskovalcev in tudi plovcev je bil recimo zelo znan Erik Rdeči.
Recimo tule sem prinesel tudi tole knjigo imenovano O času vikingov, že sama naslovnica. Je zelo zanimiva, tule vidimo tega Erika Rdečega, kako svoje možje, pač kako z njimi pluje proti zahodnemu svetu. Namreč bil je to eden največjih kaznjencev v norveški zgodovini, nekako družba ga je izobčila in on si je zbral takšno izgnanstvo, da je šel z ladjo proti zahodu, da bi mogoče odkril kake nove dežele in jih priključil norveški kroni, da bi se nekako odkupil temu ljudstvu, ki ga je izgnalo. In on je tiste, ki odkrije tako Islandijo, kot potem kasneje tudi Grenlandijo. In takrat Islandija leta 1874 nekako je že priključena Norveški in takoj za Erikom Rdečim pridejo prvi norveški priseljenci. In tudi današnji Islandci so torej potomci teh prvih norveških vikingov in tudi njihov jezik islandščina je sicer podobna norveščini in tudi še danes je islandščina najbolj originalen jezik, ki so ga govorili stari Nordici. To je zanimivo. S tem povezan je pa potem tudi z novimi odkriti sin. Seveda, to je pa zelo pomemben, je pa Leif Erikson, ki je pač sin Erika Rdečega, ga imenujejo Erikson, to je stara vikinška navada. On pluje pa še bolj zahodno od Grenlandije, bi lahko rekli, on je pa tisti, ki je zaslužen za odkritje Severne Amerike. Obale, toliko 500 let pred... Pred Kolumbom, to je še pred letom 1000, Kolumb pa vemo, da je v Ameriki šele leta 1492. In ta Leif, ki odkrije v bistvu obale Severne Kanade in današnje Severne ZDA, nekako do Bostona, tudi to se potem priključi norveški, to je zanimivo. In vikinški priseljenci, ki prihajajo tukaj prvič trčijo na čisto novo kulturo, na novo, nova ljudstva, gre za plemena severnoameriških indijancev. Zakaj se dosti krat to odkritje, kar nekako spregleda, pa imamo vsi za odkritelja, ne? Kolumba. Amerike? Kolumba. Ja, to je v bistvu izgubljeni del zgodovine, kar se tiče vikingov. Problem je še v nečem, kar se tiče te vikinške zgodovine, skoraj več so se ukvarjali s tem arheologi kot uradni zgodovinari. Stari vikingi namreč niso pisali, niso poznali literature na tem nivoju, kot takrat že ostala Evropa recimo. Imeli so te rune, ki so jih potem kasneje tudi nekaj razvozlali, ampak niso se pokvarjali prav, da bi ustvarjali, da bi pisali o svoji zgodovini, recimo o kakšnih velikih dogodkih. In nekako je šlo potem to v pozabo. Tudi ta severnoameriška pustolovščina uradno nekako ni bila nikdar priznana, ker tudi norveški in danski priseljenci se niso obdržali, so tekom nekaj generacij izumrli v Severni Ameriki. To je še en od razlogov. Zdaj sva govorila bolj o norveških pa danskih vikingih. Obstajajo pa tudi švedski, ki so bili malce bolj miroljubni, če lahko tako rečem, ampak so pa prodirali na drugo stran. Res je, ja. Sicer obstaja neka... Švedska odprava, ki je šla v 9. stoletju ravno tako kot normanska mimo Gibraltarja, tudi v Sredozemlje, ampak ta odprava ni tako pomembna za zgodovino. Bolj pomembno je njihovo prodiranje na vzhod in sicer proti ruskim, takratnim slovanskim ravnicam. Imeli so vikinge namreč te dolge ladje, imenovane drakari, ki so jih uporabljali za plovbo po morju in za osvajanje. Vedno je bil premec je bil oblikovan v nekako zmajsko glavo, kar naj bi odganjalo zle duhove. In s temi ladjami, predvsem švedski vikingi, recimo, so pluli po Dnjepru, po Odri, po teh znamenitih slovanskih rekah. Prišli so tudi do Črnega morja, recimo, mimo današnje Ukrajine in južno do Bizanca. Ampak najbolj pomembna odprava je, ko so se ustavili ob nekako mesto, kjer je današnji Kijev, prestolnica Ukrajine. In tukaj švedski vikingi, pravzaprav je še celo tako, sem so prišli celo na povabilo domačino, se pravi Slovano, ki takrat še niso bili organizirani v neko državo, podobno kot vikingi. Tudi oni so pogani, še krščanstvo še ni tako prodrlo kot na vzhod, ravno tako kot v Skandinavijo. Ampak ker so bili ti Slovani na območju Kijeva nekako nesposobni, da bi si vladali pošteno, pravično, nenehno v sporu, lokalno plemstvo eden proti drugemu, so poklicali te tako imenovane varjage, švedske vikinge. In enega od njih, Rurik mu je bilo ime, voditelju te vikinške odprave, sicer član danske dinastije Skjeldungov, vodil je pa švedske vikinge. Njega so potem proglasili za prvega kijevskega velikega vojvodo. In to je tudi prva zasnova ene zgodnih slovanskih ruskih držav. Zanimivo, čeprav je Kijev v današnji Ukrajini, se kijevska vojvodina šteje kot korenina ruske države. In potomci Rurika postanejo
dinastija imenovana Rurikovič. Se pravi, se ravno tako asimilirajo kot Normani v Franciji, tako Švedi recimo tukaj postanejo Rusi oziroma Slovani. Tudi ime. Ime, ja. Ime, Rus in Rusija. Staro selci, se pravi Slovani na območju Kijeva, pravijo švedskim prišlekom, ki pridejo živeti med njih, Rusi. Se pravi, Slovani imenujejo z besedo Rus švedske, germanske prišleke. Šele kasneje, ko se ti Švedi s svojim spremstvom naselijo in postanejo voditelji, pride ime Rus tudi na staroselce, predvsem na Slovane. In takrat naprej ime za Rusijo, recimo. Čeprav Rusija kot država šele kasneje nastane v 16. stoletju kot celota. So pa to prve države, Kijevska kneževina, kasneje Moskva, Novgorod, to so vse vikinške tvorbe. Lahko bi rekli, da so švedski vikingi zaslužni za nastanek ruske države. Glede na to, ne, da so pri svojih osvajalskih pohodih vikingi prepluli mnoga morja, oceane, očitno so bili zelo dobri rokodelci, da so znali stesati tako. Pa zgraditi tako dobre ladje. Ja, res je. Njihova obrt, ta industrija in tudi nasploh, oni so bili od vseh evropskih narodov mogoče najbolj napredni morjeplovci. Recimo, tule se bo v knjigi še ogledala, tako imenovan Drakar, ki sem ga prej že omenjal, je ta znamenita vikinška ladja s to zmajsko glavo. Tako na jadra kot na vesla, ne? Tako, bila je v bistvu tako na eno kot na drugo, zato da je šla tudi hitreje. Bile so zelo prožne, ladje zelo praktične. Iz hrasta največkrat, ne? Največkrat, ja. In te ladje so bile tudi baje zelo lahke, kadar so vikingi naleteli recimo na kakšno kopno ali kadar so pluli po rekah. Pa potem niso mogli z ladjo dalje, so ladjo enostavno, tako kot včasih že v antičnih časih argonauti, ko so svojo ladjo prenašali po kopnem, isto so naredili vikingi. Ko so svojo ladjo praktično nesli po kopnem od ene reke do druge, to je bilo zelo zanimivo. No, če se namotim, tule imamo en takšen primer. Spodnja slika, kako vikinški Drakar. Tudi premec, ne? Ja, zmaj. Tako. Ampak to je samo v času plovbe. Ja, za časa plovbe recimo so vikingi po morju so vedno imeli to zmajsko glavo. Ko so se recimo zasidrali v kakšno pristanišče, se sneli. So to sneli, da ne bi žalili pač tudi domačinov in tistih in lokalnih navad. Tudi bogov, ne? Tudi predvsem pa bogove, ja, da se niso žalili. Recimo na teli slike vidimo, kako je reka je pač zamrznila in vikingi so Drakar pač premestili na kopno s pomočjo hlodov ali pa včasih tudi kot neke take podobno smočem, včasih iz lesa izdelane neke naposani, naposmoči so Drakar kar po snegu in po ledu zvlekli od ene reke recimo do druge ali pa od reke do morja in pač zapluli dalje na svoja osvajanja. To je bilo zelo zanimivo. Se katera izmed teh ladij držala ali pa saj del? Verjetno ne, glede na to, da gre to za veliko stoletje. Ja, recimo imamo tudi po muzejih v današnjem Kebenhavnu, Štokholmu ali pa na Norveškem v Oslu. So se tudi ohranile, pač veliko delov teh ladij se je ohranilo. V celoti skoraj da nobena, redko katera, vedno je kaj manjka, ker ne na vse zadnje gre za več kot 1000 let stare tvorbe. Uporabljali so pa tudi že železo za spoje, ne, ponekod. Ja, so, v bistvu so bili zelo mojsterski, tako rokodelci kot tudi ta industrija, kar se tiče železa in tudi predvsem na Švedskem, recimo se je švedsko jeklo je slovelo v vse Skandinaviji nekako za najbolj fino, najbolj žlahtno kovino in ni čudnega, da so vikingi obvladali vse to. Nekaj še o teh znanih imenih, naprimer najbolj roparskemu vikingu, pa mogoče najbolj miroljubnemu. Če obstaja sploh, ja, miroljubni. Seveda, tudi to obstaja neverjetno. Pri vikingih se najde praktično vse. Najbolj znameniti viking, če greva na to, ampak res najbolj znameniti vseh časov. Nekako pravi, eni pravijo, da je napomitološka, legendarna oseba, zgodovinari spet trdijo, da gre praktično za zgodovinsko dokazano osebnost. Najbolj znan viking vseh časov naj bi bil Ragnar Lodbrok. Kaj je ta Lodbrok? To je pač star naziv skandinavskega seveda izvora, nekako se ga ne da čisto prevesti, ne? Recimo Harald Hildetant ali pa Eystein Beli. Beli ne kot, da označuje barvo, ampak je tudi nek stari nordijski izraz. To so bili nekako
imena, ki so jih zgodovinari dodajali tem vikingom in za nekatera se ne ve, kaj pomenijo. Ampak ta Ragnar Lodbrok bil je kralj Danske in Norveške, umrl je leta 865, se pravi v 9. stoletju. Bil je zelo napadalen, predvsem to je bil prvi viking, ki je oplenil tudi Pariz, ko sva že na začetku oddaje malce omenila. Leta 845 je grozljivo razdejal mesto, oropal tudi nekaj cerkva, sicer so ga odgnali branilci na koncu. Potem, kar se tiče pa Anglije, se mu je pa malce zalomilo. Eden od anglosaških kraljev, ki je bil po okrutnosti še hujši od samega Ragnarja, ga je namreč ujel in ga je obsodil na zelo grozljivo smrt. Zelo nekrvavo, ampak zato zelo srhljivo. Dal ga je ukleniti v neko sobo, ki jo potem do vrha napolnil s strupenimi kačami. To je bila smrt Ragnarja Lodbroga, ki je bil strah in trepet Zahodne Evrope nekaj desetletij. Imel je pa tudi več sinov. Eden ga je nasledil kot kralj Danske, dva kot kralja Švedske. Ostali so bili tudi pomorci. Recimo, eden njegovih sinov je bil tudi Björn, železni, ustanovitelj prve zgodovinsko dokazane švedske kraljeve hiše, imenovane Münzo. Eden njegovih pravnukov, recimo Gorm s peči, Gorm gre za dansko različico Gorana, recimo, je ustanovitelj danske kraljeve hiše, prva zgodovinsko dokazana danska dinastija, imenovana Jeling. Se pravi, gre za enega vikinga, od koga izvira več dinastij, isti moški prednik, različna rodbinska imena. Bil je pač zelo pomemben, se pravi, za zgodovino, ker je dal prvo hišo danski in švedski, zgodovinsko dokazano. Pred njim je nekako malce mitologije in legend. Od njega dalje nekako bi lahko rekli, da se dajo ti kralji po letnicah tudi dokazati. No, gre pa še za najbolj miroljubni viking, ko si omenjal, je pa eden njegovih potomcev. In sicer danski kralj Knut, imenovan Veliki, je živel pa v 11. stoletju. Rojen leta 995, umrl leta 1035, ni čakal ravno visoke starosti. Gre tudi za, omenila sva, da je danski kralj, se pravi član dinastije teh Jelingov, potomec tega Gorma starega, četrta generacija Jelingov. On je pa zelo pomemben, ker za časa Knuda lahko govorimo o tako imenovanem danskem imperiju. Danska je v 11. stoletju najmočnejša dežela Evrope. Vikinška dežela, ki ima pod seboj vse, pač nadzoruje celo Evropo. Francija se ga boji, Nemčija se ga boji. Obenem je danski kralj tudi ta Knut Veliki. Prvič uspe nekemu vikinškemu glavarju in kralju, da postane tudi kralj celotne Anglije. Se pravi, dežela, ki so jo vikingi prej plenili in strahovali, pride pod Knuta Velikega, postane tudi kralj Angležev. In izkaže se za zelo miroljubnega, celo bogato obdaruje to anglosaško cerkev, nadškofa. Skrbi, da Danci in Angleži živijo med seboj v miru. Kasneje postane tudi kralj Norveške, ta ista oseba je, se pravi, ima pod seboj že tri kraljestva. S tem, ko Knut postane kralj Norveške, pod dansko krono avtomatsko prijeta tudi Grenlandija in obale Severne Amerike. To je prvi, zanimivo, v šoli se tega nikdar nismo dotikali, gre pa za prvi imperij, za razliko od starih Makedoncev in kasneje Rimljanov, ki so bili razširjeni na Evropo, Afriko ali Azijo. To je pa prvi evropski imperij Knuta Velikega, ki je vezan na Evropo in Severno Ameriko. V njegovem imperiju se govori danščina, angleščina, norveščina, potem tudi ta inuitska narečja, jeziki eskimov, jeziki severnoameriških indijancev, vse to se govori v državi. Knuta Velikega, to je zanimivo. Verjetno se pa v skandinavskih državah v tem v šoli učijo. Najbrž, seveda, oni to zelo dobro poznajo, nam je to seveda malce postranskega pomena, ker nima veze s Srednjo Evropo. V katero obdobje pa umestimo lahko prvi parlament, islandski parlament, nekje je tudi najstarejši med vsemi narodi na svetu. Ja, res je, res je. Če nekako odštejemo rimski senat, ki je zgodovina seveda izginil, ki je imel tudi vlogo podobno vlogo v današnjem parlamentu v antičnem svetu, edini, ki se je pa obdržal od starih časov in ki obstaja še danes, je pa prav ta islandski. Če se ne motim, se imenuje Alting, se pravi kot neka skupščina Alting, tisto, ki zadeva vse, vse te ljudi, ki se zbirajo.
Začel je zasedati tam nekako koncem 9. začetku 10. stoletja, od leta 930, se pravi 30. let 10. stoletja, pa redno zaseda in še danes, leta 2009, je Alting še vedno zelo dejaven. Je pa Islandija zanimivo, glede na to, da ima ta parlament. Islandija je edina od teh vikinških kultur oziroma dežel, ki je že od začetka republika. Ni nikdar kraljevina, tako kot imajo Norvežani, Švedi ali Danci kralja. Islandci takrat imajo kot nekega, takrat mu niso rekli predsednik, ampak ta vikinški glavar je bil kot nek govorec oziroma speaker, kot mu rečejo anglosaci. On je bil tisti, ki je govoril tudi vedno na Altingu, je pač prvi nagovoril svoje ljudstvo in svoje svetovalce. On je bil tisti, ki jih je zbral, ker so odločali vsem. Ti spikerji se menjajo na vsakih nekaj let, nekateri so dosmrtno, druge potem izvolijo. Do 12. stoletja je Islandija neodvisna, oziroma do 13. Potem pride pa za nekaj časa pod Norveško, vendar se ta funkcija Altinga še obdrži. Mimo grede, ne, Islandija je tudi ena prvih držav, ki je priznala samostojno Slovenijo. Res je, daljnega leta 91, če govorimo o vikingih, to leto ni tako daleč. So nam naklonjeni, ne? Res je, ja, zelo demokratična dežela. Goran, nič nisva še o sami oborožitvi, ne? Da so bili tako dobri osvajalci. Res je, ja. Verjetno so potrebovali nekaj orožja. Ja, ravno vikinško orožje je zbujalo največ strahu med evropskimi prebivalci. Naj bi imel samo eno težko orožje ali pa veliko orožje vojak seboj, ne? Ja. Da je bil bolj okreten. Res je, ja. Ali je šlo za meč, ali je šlo za sulico, predvsem je šlo pa tudi za sekiro. Vikingi so recimo sekiro zelo častili. Pri njih je bilo to orožje vredno skoraj isto kot meč ali pa celo več. Čelada je bila pa brez rogov, ne? Ja, res je. Ker je nekako iz risank. Ja, tule spodaj, na teli sliki, že vidimo tako imenovano težko vikinško oborožitev, šleme, recimo oklepe. Tule vidimo sicer tudi rogove na teli čeladi, kot recimo tudi tule, ampak nekaj je zelo pomembno. Rogove vikinge v samih bitkah, dvobojih niso nikdar uporabljali, se pravi čelad z rogovi niso nosili. Nosili so jih vedno na kakšnih slavnostnih prireditvah, na kakšnih porokah ali pogrebih kraljev in glavarjev, v sami bitki pa ne. So bile pa bolj v igri takšne lečelade, bolj praktične, brez rogov. Bilo se tudi zastrašujoče, tale recimo je čelna maska, je pokrit cel obraz, podobno ima tale obraz pokrit z verižno srajco. Recimo meči so bili nekateri tudi zelo strahovito veliki oziroma dolgi, kar je recimo pri zahodnih evropejcih zbujalo grozo. Bili so tudi, recimo, kot vidimo pa na teli drugi sliki, zgornji, neustrašni bojevniki, vedno pripravljeni na skok za obitko, smrt jim ni bila nič nevsakdanjega oziroma nič strašnega. Oni pač so verovali v te bogove, predvsem v Odina, ki je bil bog vojne. Napadali so zelo hitro, sunkovito, po manjše skupine, glavnina vojske običajno čakala v ozadju, kaj je naredila prva skupina, po možnosti okrepila napadalce. Recimo, prej, ko sva že omenjala, to švedsko jeklo je bilo recimo zelo močno, tudi drugod po Evropi kasneje je bilo zelo iskano, ko so se razširile pač govorice tudi o teh vikinških orožjih. Poleg španskega jekla v južni Evropi, ki je ravno tako priznano, je bilo na severu najbolj cenjeno švedsko za primerjavo. Ko se niso vojskovali, so verjetno gradili ladje, ampak seveda so morali tudi nekako poskrbeti za hrano. Kako je bilo s poljedelstvom? Ja, recimo že na začetku sama kultura, kdaj se je Skandinavija sploh poselila. Vikingi sva omenila so šele od 8. stoletja nekako dalje. Prej od 3. do 8. stoletja obstajajo države že nekako na papirju oziroma formalno, ampak niso pa to vikingi. Še pred tem, pred 3. stoletjem, te države so poseljene že nekako leta 100.000 pred Kristusom. Prvi prebivalci severne Nemčije in Danske pridejo, poselijo tudi Švedsko in Norveško. Na začetku so bili seveda lovci in nabiralci. Bili so zelo nekako dobri ribiči, pomembni so bili tudi tjulnji, prehrana vikingov in še obdobje pred vikingov, recimo, so uporabljali tjulnje meso. Nasploh je bil tjulen zelo cenjena žival, tudi zaradi masti, recimo.
Potem, kadar je nasedal kakšen kit, je bil cel rod za lep čas preskrbljen, sploh na obalah Norveške, recimo tudi. Se pravi, veliko morje je bil naravni vir hrane, pa zelo pomemben naravni vir pri njihovi kulinariki. Recimo, kasneje pridejo v modo oziroma v navado tudi pridejo školjke, to je posebna specialiteta pri vikingih. Kar se tiče pa hrane, ki pa ni z morja, no, recimo, zelo pomemben je bil los, prehranjevali so se z losovim mesom, recimo. Ja. Potem, ja. Goran, kaj pa položaj žensk? Verjetno se niso vojskovale, so skrbele za družino, bolj kot ne. Ja, bolj ali manj. Nasploh vikinška ženska je recimo uživala več privilegijev in ogleda kot takrat vse druge ženske v srednjeveški Evropi. Ko je bila srednjeveška Evropa pač pod krščanskim vplivom, poganski sever, kjer so bili vikingi, je bila zelo cenjena. Nekako moški so jo skoraj da za enakovredno častili. Zanimivo, še danes je v Skandinaviji recimo ženska recimo nekako ima skoraj da več veljave kot drugot v Evropi, čeprav to počasi tudi drugot prodira. Finska, če se ne motim, ima predsednico, Islandija ima predsednico in tako dalje. Ampak ta recimo vikinška ženska tudi pri poroki je igrala zelo pomembno vlogo, kadar so moški bili na vojni, je ona je bila tista, ki je bila gospodarica celega posestva, sužnji so jo morali brezpogojno obogati, ravno tako služničati. Oborožena je bila celo z bodalom, če je prišlo do napada sosednega plemena, je morala začasno celo poveljstvo prevzeti. Zanimivo je pa tudi, če je prišlo do ločitve, je lahko obdržala svoj del premoženja. Pač tisto, kar je prinesla prej z dota v poroko, to je lahko obdržala. Ampak po eni strani, če je bila ženska recimo dokaj svobodna, po drugi strani je bilo pa iz strani moških, njihovih mož, priležništvo nekaj popolnoma vsakdanjega. Tudi po več mož so imeli recimo poganski vikingi, sploh kakšni poglavarji ali kralji. Za primerjavo prvi... Po več ja. Mož, več žena... Kako? Kako so imeli vikingi moški? Več mož, več žena? Ja, v bistvu na enega moškega je lahko prišlo tudi 9 ali 10 žena, recimo. Ampak ženska pa več mož nekako ni smela imeti, je bila nekako vezana samo enemu. Zdaj, če ga je varala in če se ni vedelo, to je pač njena stvar. Tu se je potem enakopravno skončala. Ne? Ja. Ja. Recimo Harald Lepolasec, prvi norveški kralj, uradno dokazani prvi norveški kralj, on je imel kar 9 žena, recimo, pač je bil znan potem in zelo lepe lasene. Tudi ženske so ga baje oboževale, od tega tudi naziv Lepolasec. Kaj pa življenjska doba? Zelo visoka, presenetljivo. Se kaj ve o tem? Ve se. V bistvu podobno kot recimo pri starih Grkih ali pa tudi v starem Egiptu, za razliko od starega Rima, ko je bila precej nizka, ali pa sočasne vikinške srednjeveške Evrope, ko je bila tudi zelo nizka, pri starih vikingih je bila nasprotno zelo visoka. Večina teh danskih in švedskih kraljev, kar je dokumentirano za nazaj, 80 do 100 let naj bi čakali ti možje. Vladavina je trajala od 60 do 70 let. Zakaj? Tak način življenja? Ja, predvsem način prehranjevanja, veliko morskih sadežev, tudi recimo potem tudi sama rekreacija. Hodili so tudi v savne, tako vikingi že poznajo prve savne. Ta navada je bila obvezna vsako, recimo sobotna žehta, vsako sobotno popovdne ali večer vedno v savno. Tudi za higieno so zelo skrbeli, za razliko od ostalih Evropejcev takrat. Precej so se čedili, kopali. Čeprav na slikah jih vedno vidimo, ne, kot dolgolasce, zbrado. Takšni, ampak... da so dejansko bili, vendar so bili zelo negovani, to je zanimivo. Higiena je bila nekako. Ni primerjave z ostalo srednjeveško Evropo. Ta recimo zgodovina vikingov je zato zanimiva, ker časovno gledano gre v zgodni in osrednji srednji vek, ampak se pravi sočasno evropskemu srednjemu veku. Po samih navadah in higieni so pa včasih celo bolj podobni antični kulturi in po pač visoki življenjski ravni. To je zanimivo. Omenil si že, kdaj je nekako zaton konec vikinške dobe, to se pravi 1066. leta. Mogoče še enkrat vzrok, zakaj je do tega prišlo, zaradi asimilacije? Ja, ja, razlogov je veliko. Spet se mora malce na velikega kralja Knuta Velikega vrniti. Njegova država, sva omenila, je bila v razcvetu, ko on vlada v prvi polovici 11. stoletja.
Po njegovi smrti leta 1035 pa njegovi trije sinovi si razdelijo njegovo kraljestvo. Pride tudi malce do spora, podobno kot za časa prej Aleksandra Velikega. Kdo bo dobil več? Res je, eden od sinov prevzame Dansko, eden zavlada Norveški, eden pa Angliji. To je zdaj deljena posest. Za Dansko je tako izgubljena tudi Norveška, s tem Severna Amerika in Grenlandija. Potem ti njegovi sinovi umrejo brez svojih potomcev, njegova dinastija izumre in zavladajo potem člani drugih dinastij. Na Danskem nekako gre vse skupaj v pozabo, ni več tako takšna grožnja niti Norveški, niti Angliji. Na Norveškem zavlada recimo član dinastije Ingling, to je zelo stara švedska hiša, ki vlada Norveški, in tudi Normandiji. Preko so že omenila Normane. Rolon, prvi ustanovitelj Normandije, je ravno tako član Inglingov, te stare švedske hiše. In ravno Norveška in Normandija si lastita pravico do Anglije, kjer zopet po smrti Knutovega sina zavlada domači anglosaški kralj, ki pa je nekako zelo izdajalski tako do norveškega kralja kot do normandskega vojvode, ker pač Knutov naslednik, njegov sin, naj bi nekako obljubljal angleško krono normandijskemu vojvodi. Ampak ta William Osvajalec napada Anglijo leta 1066, on si lasti pač to pravico do angleške krone, istočasno leta 1066, to je zanimivo naključje. Napade pa iz severa Anglijo tudi norveški kralj Harald, imenovan Harald Strogi ali Harald Neusmiljeni. Se pravi, en Ingling napade iz severa, iz Norveške, drugi Ingling, William, pa iz Normandije. Angleški kralj je takrat Harold in ta Harold na severu porazi tega norveškega Haralda in Harald najde smrt v tej bitki. Na jugu je pa angleški kralj Harold proti Williamu osvajalcu neuspešen. Tudi sam pade, normandijska invazija Anglije je uspešna in William osvajalec se za angleškega kralja okrona, tudi v deželo uradno francoski jezik upelje in stara anglosaščina se začne umikati moderni angleščini, to, kar poznamo danes. Ker moderna angleščina ima nekaj teh francoskih izrazov. Če recimo ne bi bilo te normanske osvojitve, bi morda stara Anglija še danes, jezik bi bil bolj podoben skandinavskemu mogoče. Seveda potem prodira še krščanstvo, Normani so tako ali tako že kristijani, na Norveškem, na Danskem tudi te bogove, če dalje bolj misionari iz Nemčije ali iz Anglije širijo krščanstvo. Domačini to počasi, postopoma, vendar sprejemajo to novo vero. In nekako leto 1066 se tudi uradno šteje za konec te velike ere vikingov, zaradi te osvojitve Anglije, zaradi smrti velikega norveškega kralja Haralda Neusmiljenega, pa potem propad danske države od Knuta Velikega dalje, nekako nima več veljave. To nekako tudi uradno konec vikinškega obdobja. Mogoče še kaj nas spominja danes na vikinge? Poleg risanih filmov, ne? Ja, res je, res je. Takrat, kar se tiče same arhitekture, nažalost se veliko ni ohranilo, ker večina vikinške Skandinavije je bazirala na lesu. Tudi te njihove hiše, bivališča, tudi tako imenovane kraljeve rezidence in palače, na njihovi ravni vse je bilo grajeno iz lesa. In nekako to do danes se ni preveč ohranilo. No, spominjajo pa recimo predvsem kakšna imena. Izvori imena za državo, recimo, to je tisto, kar najbolj spominja na vikinge. Goren si že omenil? Ja, tudi to originalno je švedsko oziroma dansko ime, ampak v drugačni različici na švedskem in norveškem je recimo Goran Jöran, na danskem je Gorm, tako kot recimo ta Gorm stari, prvi danski kralj. Potem recimo Anglija, ime Harold, ko smo omenjali anglosaškega kralja Harolda. Harolda so v Anglijo prinesli Danci, angleška različica Haralda. Tudi na norveškem in švedskem je mnogo Haraldov, se jih najde. Potem na vzhodu ime za Rusijo, stvar tudi že omenjala, da pač Rusi, to je bil staroslovanski ime za švedske osvajalce, preden so Slovani sami postali Rusi. To je zanimivo. Tudi ruska osebna imena, recimo tudi tvoje ime Igor, je različica švedskega Ingvarja. To so recimo šele ti Rusi prinesli med Slovane in Ingvar v Rusiji postane Igor. Recimo drugi veliki kijevski vojvoda je že Igor, sin tega Rudika, ki je ustanovil Kijev. Potem tudi Vladimir naj bi bil švedskega izvora, čeprav nekako originalno švedsko ime nekako ne poznam, ampak Slovani v Rusiji so Vladimirja naredili iz vikinškega imena.
Potem imena držav, sama Norveška, iz imena nordijskih narodov. Uh-huh. Stari vikingi govorila so o starih nordicih danes. Norsk, Norge, iz tega pride ime za Norveško. Potem ime za Normandijo, še današnja pokrajina v severni Franciji. Ravno tako Norsk, Northmen, možje z severa. Normani, iz tega pride ime. Pa islandski jezik, ki je podoben. Islandski jezik je pa tisto, kar mogoče še najbolj od vsega spominja na vikinge. Zanimivo, ko si to omenil, je pa ravno današnja islandščina. Najbolj podobna še srednjeveški norveščini, ker sodobna norveščina ni več stari, srednjeveški podobna. Stara islandščina je pa skoraj da ista kot islandščina v tistih časih in norveščina tistih časov. Uh-huh. In tudi ta jezik ba je, kot sem zasledil v zadnjih letih na islandski televiziji, islandščina se zelo upira tem starim angleškim in tudi novim angleškim frazam, ki so v modi po vsem svetu, tudi v Sloveniji in zahodni Evropi. Islandščina hoče, oni so svoj jezik kulturno že zaščitili in se vseh tujih branijo, da čim bolj pristen ostane. Čeprav ima Islandija samo nekaj 100 000 prebivalcev, to je zanimivo. Se veš, Goran, kaj te ponovadi vprašam, ne? Ali bi živel v obdobju starih Grkov, starih Rimljanov, starih Egipčanov, bi v obdobju vikingov, ja. Glede na to, da nisi glih vojaško razpoložen. Ja, to je zanimivo. Ja. Kar se tiče, bom takole odgovoril. Sama kultura me recimo zelo fascinira in tole poznavanje. Tudi sam proučujem te liste danskih, norveških, švedskih kraljev, njihove vojskovodje, način življenja. To me seveda zelo fascinira. Prijetno, higiena, ne? Higiena tudi, ampak mogoče, glede na to, da je bila to zelo vojaška družba, mogoče ne bi bilo ravno pametno živeti v tistih časih, ker zelo hitro je človek doživel, da je šel na kakšno odpravo, se ni nikoli več vrnil. To je, v bistvu so bile grozne, zelo pustolovske, vendar grozljive reči. Uh-huh. Tako da še vedno nekako osebno se mi najbolj dopade stara Grčija, no, če bi moral kje živeti. Reči. Še vedno. Še vedno. Goran, je kaj, kar bi v tej temi vikingov moral še povedati? Ja, predvsem recimo njihova božanstva, če se za konec ogledava še to, ko sva recimo, to je zelo pomembno bilo pri starih vikingov, dokler potem dokončno 11. 12. stoletje krščanstvo odrine te njihove boganska božanstva. No, najbolj pomemben pač ta mitološka bajeslovna bitja oziroma bogovi v nordijski mitologiji. Bogovi naj bi živeli na gori imenovani Osgard ali Asgard, kot pravijo stari nordici. To je gora, ki naj bi bila v središču vesolja. Podobno kot pri starih Grkih stari Olimp, ki je vrh vedno malce v meglicah, tudi Asgard obdaja megla. In na vrhu voditelj vseh teh bogov je tako imenovani Odin, včasih imenovan tudi Votan. To je bog ognja in tudi predvsem bog vojne. Je zelo krvavo božanstvo. Zelo pomemben kot recimo Zeus v stari Grči, ampak predvsem pri vikingih najbolj pomemben bog je bog vojne. To je tisto, kar je zelo zanimivo. Se pravi, da so bili zelo častilci vojn in pač teh osvajanj. Tule se bo ogledala še na sliki, kako izgleda nekaj njihovih božanstev. Predvsem ta Odin je zelo zanimiv. On vedno jezdi na tem svojem konju, pač bog vojne in modrosti. Na tem konju, ki on jezdi, tule ga vidimo, spremljata ga vedno dva krokarja in tudi njegov kon ima običajno 8 nog, kot vidimo, 4 sprednje, 4 zadnje. Širi strah in trepet kot neka kri iz neba, vedno ga vidimo s telim mečem v roki. Zelo pač nekako, bomo rekli, on je tisti, ki daje smisel nasploh celi vikinški kulturi, ki je pač tisti, ki vlada vsemu. No? Potem tule vidimo na tej strani, zgoraj vidimo recimo valkire, to je zelo zanimivo. To so recimo te vikinške, pa ne bomo rekli boginje, ampak kot neke device oziroma deklice čistosti v Valhali. To ne. Ja, tukaj. Ja. Recimo tukaj vidimo mrtvega vojščaka, ki ga valkire že nesejo v tako imenovano Valhalo. Ta dvorana nesmrtnosti, kamor pridejo vsi bojevniki, ki padejo v bitkah, tudi tisti, ki umrejo naravne smrti. Najdejo svoje počivališče v Valhali, tukaj že vidimo enega vikinga, ki ga pač valkire nekako častijo. Točijo mu medico, nosijo mu največje dobrote, recimo. Zanimivo, da po smrti so sami vikingi
zelo čaščeni, podobno kot sami bogovi, predvsem tisti, ki so bili za časa življenja bojevniki. Tule spodaj vidimo pa še Tora, bog Tor ali pa Torvald v daljše oblike. To je pa bog, ki ga pač vlečejo ga koze, pač ima koze za oprego. Je pa malce bolj dobrotljiv bog kot Odin, ljudem mogoče najbližji. In tudi je pa bog groma in nevihte uradno. On je tisti pač, ki tudi skrbi da za poljedelstvo, da je vsako letina, vsako leto, da je bogata, da ni lakote, recimo, pač, kot sva že omenila, če je bog groma in nevihte, najbrž tudi bog dežja, kar pomeni tudi, da je hrane v izobilju. Recimo tukaj zelo pomembno božanstvo, to so ta tri najbolj pomembna božanstva, je pa še Frigg, ena glavnih oziroma vrhovna valkira, je pa žena okrutnega Odina, ravno nasprotno zelo nežna ženska. Tako kot Odina spremljata dva krokarja, njo vedno običajno dve beli mačke spremljata. Torej yin-yang. Tako nekako, ja. Lahko bi tako rekli. Goran, kaj nam pripravljaš za naslednjo oddajo? Bova lahko že zaupala našim gledalcem? Ja, naslednja oddaja, glede na to, da sva imela do zdaj bolj tako zgodovinsko, politično, osvajalsko obarvano, bi se pa spodobilo v naslednji oddaji, da gre pogledati malce še na kulturno področje in sicer zgodovina evropskega filma. Tudi tvoja ljubezen, ne? Res je, ja. Prej sva že omenila, ne, da te nekateri pokličajo, da bi radi tudi ne samo prek televizije, tudi v živo spremljali tvoje predavanje. Te lahko kam pokličejo tisti, ki so zainteresirani, da ne bodo vedno nas klicali, da jim damo potem tvoje številko. Si pripravljen sodelovati po knjižnicah in tako naprej? Vsekakor, vsekakor. No, telefonska številka, pač, če bi kdo želel poklicati, da se pač dogovorimo za sodelovanje, predavanje, karkoli, je 031-438-223. Številka je tudi izpisana na naših ekranih. Mi tvoje številko imamo, te bomo poklicali. Verjetno bova to naslednjo oddajo posnela v januarju. Potem se pripravlja še nekaj drugih zanimivih tem. Vem, da bova obdelala s tvojo pomočjo seveda še Rusijo. Enkrat tudi Adolfa Hitlera. Ne? Tudi zanimiva zgodovinska osebnost. Pa seveda se bo še kaj našlo. Goran, hvala ti, ne, da si bil naš gost. Zahvaljujem se za vabilo, tudi lep pozdrav gledalcem in gledalkam. Naj bo to dovolj. Srečno.